Knjižnici, Zlatka Terka, Nada Majerle, Aja Tutrović, Tanaja Petrović, Daša Milinović i Maca Margović. Pri Irini, Vitali Đunović, Ura Ubek, Ivo Suhar, Zdravo Pavlić i Maca Večer. Zdravo Pavlić i Maca Margović, Tiko, za prvo žolo. Thank you.
Thank you.
Paweł Drabniawcy, Manca Wyszyn, Fizjero, Syla Pako. I pomila się dwa proste meta. Prigieri na parkiem po austryjski. Jeźdźcy Patia Chlapnik.
Domžale proti Dolfinam, Ilirija proti Cimoti 12 proti 10, sedaj pa prvič danes nastop pesne skupine X-Dance. Thank you.
Się nie pojęć, woda za jeżdżica. Cigarette,
našim koncom. Čisti snijane srede, žele za lugranu igrao proće. Istina, zavedna se svoja uloga i zvodno da gubim hoće. Nisam, preko većine, pa ti nam je priliš do tega, to je potem. Nisam, čut, kid, kid, tu smo na tama, nisam u one. Kukaha, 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 Thank you.
Juriju si na plaka Zare Jelenc. Ali tudi Julija je s tem izpomila bolj štiri posebnih napak. Pripada Ježičankam, pri katerih v igro stopa Anja Dragar. Thank you.
Junior, Karel Kulević, šesta točka. Sada banka Ivi Suhar. Thank you.
Rozgrani sta dveči tretjini finala državnega prvenstva sta dveči pionirji do 15. Po 20 minutah Ilirija 35, Ježica 26, pred nami pa ponovna skupina X-Tens. Tretja četrtina, finala starejših pionir. Po 20 minutah Ilirijanke vodijo za 9. Prvo padlo pa zgubljena žoga in prva možnost za Ježičanke, da znižajo zaostanek. Popravlja napako, žoga za Ježico. Pri Ježici sedna napaka Lare Majerle. Čunović, ki vam je dva prosta meta, se je napaka pa Katja Sever. Srečki na dnev pa osebna napaka Mance Maldič. Pri Ježici ponovno na parkete je Raša. Ajde, Scott, prvim zogom, evo se! Pa četrnerija iskuća zaradi te teme.
kapetan. Super, no, ta predica. A že pri nekaj časa, rezultat 36-26, Andrej Dimit pri četrtini. In ja, pri Iliriji na parkih prihaja Tanja Sankar-Ilaršič. Pri prehodu sredine igrišča mora par za Ilirijo. Izradio po koše Marca Pričer. Četra zapore, štiri zaporene točke za Manco. Tudi se da na tako pripada Manci večer, menjam pri Ježici, a parket ponovno Tanaja Petrovič. Thank you.
posebna baka te Jeraša. Ima Novića čak i za proste mente, Deja Ostojički. Sara Galić.
sa 11 točkami.
Junior. Na četku za prosto mjete.
učitelja M1 za Sarajevo. Dakle, osvijem pomaga. Evo Srički. Pardon se gori čujem, Manca Marguć. Ilirija 54, Ježica 46 i Novović X-Tens. Thank you.
Autonomna Žoga Irije ima možnost Ježici da prije priže i Irija vodi za 8. Yeah.
6 sekund, was wir bei Digga dabei haben. Wir sind der Vater Julian Dolchek und zwar Prost am Ende für Anjo Dragar. Marce Hargusch.
Kaljić Kustoč, Roklo Staneta. Yeah.
točka, barabat za Ježice, zvoni Marte Žole, šest voli Rilija. Dobro zdravimo glasove tribuna!
čekaju ovo 8 dobrih sekunda konca, ali ima jedan čekaj u svojim sekundu naše. Upravo 7 na kvarta. Daniel Sanka Ilješić, početku za 20 metara. Zaključna podelitev, zaključna ceremonija s podelitvijo pokalov, pekarjev, med drugim tudi v petih individualnih kategorijah. Torej, podprite svoje košarkarice do konca, kot zaključka podelitev. Torej, čest za 9 minut podelitev.